Poslušajte, kaj pa če je on nekam šel? Ono službeno, a? Ali pa na Kistino pekuča juha. Zdaj štekam, šefe, včasih dela, včasih ne dela, kiclo pekoče. Ja, kisla pekoča, kisla pekoča, Ok, lahko jaz nekaj predlagam. Kaj pa če nekdo meni da ravbarsko, recimo ti, Boris? Bravo, pa gremo spogledat, mogoče pa na vrtu, a ne? Bravo, ajde, samo Erik, pazi. Vozi. 1, 2, 3, Opa! Vozi, Bravo, Erik, evo, pravi muškarac, evo, spol, ne vem, kako si šel na oni spol, ti. Dobro je, bravo. Bravo. Mislim, da je zelo... Oj! Šefe, meni se pa zmeram bolj zdi, da ta bajta ni na prodaj. Rekao, a ti misliš da se on samo šalio, a? Joj, kad ga ja dohvatim u ruke, pa ja ću da mu... Znaš šta ću da mu? Joj, ja ću da mu... Stvarno ću da mu... Sve ću da mu, Rajko, jao. Kaj delate vi? Erik! Drugače pa odklenem. Kog si pametan, Erik, bravo, ajde. Bravo. Matonov tekst. To je super fora, bravo, ja.